To je slučajno odjasno. To je slučajno odjasno. To je dvigone. Kva bo tako bi odjasno? To je zdaj. Ti. Ena. Mislim, da si ti. Kjer pa? Ja, evo pa še enkrat. To je zdaj. Enkrat tedensko se vsak ponedeljek dobimo ob 2, torej 7-šolsko uro, z učenci te šole in smo 1 uro z njimi. Najprej pol urice jim nudimo učno pomoč, pomoč pri domači nalogi ali pa pač na njihovih šibkih področjih. Potem druge polovico ure pa imamo bolj tako sproščeno. Se igramo kakšne skupne igre, se zabavamo, pogovarjamo. To je pomembno, zato ker lahko otrokom nudimo učno podporo, ki je tudi doma niso deležni, če njihovi starši ne znajo slovenskega jezika. Nudimo jim tudi tako socializacijo, se lahko družijo z osebami, ki so bolj blizu njihovi starosti. 40, 45, 50, 55 in 60. Ok, in je tukaj. En teden na... In 60. Ja. Razdeljeni smo v parih, vsaka študentka ima enega učenca ali učenko, s katerim pač dela domače naloge ali različne stvari. Moje ime je Januš Fiker, hodim v osnovno šolo Koper v 5D. Ime mi je Amil, prihajam iz Bosne in star sem 15 let. Ko sem prvo leto prišel v Slovenijo, sem imel enega študenta, Dražena, ki mi je pač pomagal pri jeziku in pri drugih predmetih, kjer nisem najbolj razumel stvari. Razložil mi je prvo v slovenščini in pol pa še v bosanščini. Ko prihajam na ta program, ocene so mi se kar izboljšale. Priporočal bi tujcem, ki so prišli iz drugih držav, kjer pač ne razumejo najboljše jezika. Prvi koraki so bili takšni, da smo se najprej študentke udeležile usposabljanja na osnovni šoli Koper, kjer nas je mentorica Nika seznanila s podrobnostmi tega prostovoljstva. S temi srečanji pridobijo tako študentje, pridobijo izkušnje, pridobijo pa tudi otroci, kajti imajo ob sebi celo šolsko leto človeka, ki mu zaupajo, ki jim nudi tudi neko podporo, tako pri učenju, kot tudi pri socialnih stikih, pri vključevanju. Po tolikih letih bi si želela, da bi prostovoljstvo se razširilo ne samo na osnovnih šolah, ampak da bi bilo tudi na srednjih šolah in tudi drugod. In bi si želela, da bi bili tudi študenti mogoče še bolj aktivni pri taki nudenju podpore otrokom. Napiši 5, 8, 9, 1, 2, krat 24. Izračunaj to. Čeprav se tega nisem čela. A je prevelika številka? Dobro, probaj. Najbolj mi je všeč, da otroci cenijo, da vejo, da smo mi tukaj prostovoljno, da jim želimo pomagati. Ko je bil moj učenec razburjen, sem se probala pogovoriti z njim in ko sem videla, da noče govoriti o tej temi, sem dala idejo, da gremo igrati na košarko, ker vem, da pač rad to počne. In ko sem prišla na košarko, je rad spet ful vesel, je bil navdušen in se mi zdi, da sem mu pol uro res polepšala. Padla boš! Wow! Bravo. Ne, tam si šla jaz, ki nisem padla. Velikokrat v tem prostovoljnem procesu in med temi učnimi urami poteka seveda dvosmerna komunikacija med nami. In velikokrat, ko spoznavamo kakšne nove besede ali pa ko učenec ne pozna določene besede v slovenskem jeziku, mu jo razložimo, hkrati pa ga lahko vprašamo tudi, kako se reče ta beseda v njihovem jeziku. To smo rekli? To goba. Goba. In kako je po albansko?
Rdeča je kuče, modra je kalter, vijolična je vijolc, rumena je vel in zelena pa dželber. Kako se če reče hvala po albansko? Faleminderi. Kako? Faleminderi. Faleminderi. Če se šole odločijo za tako obliko dela, mislim, da je na začetku pomembno najprej narediti res tisti pravi zbor prostovoljcev, ki imajo res motivacijo, da bi celo leto prihajali v tako obliko podporo, ker se potem navežejo otroci na njih, se vzpostavi neka taka vez med njimi, se pravi, da so resni, da si to res želijo, kajti na tak način res je to ena dobra izkušnja za vse vpletene. No? Ja, sej tak videl je res ker model, ki je spomnil ta sistem, da bi vsi ležali in pa igrali, pa tudi zapisali vsako melodijo iz glavi na papir, vsako melodijo, ki te glavi te leti, lahko zapišeš s pomoči do remi, pa sol la si do, pa reči, če to ni hudo. Iz logo danes uporabljamo, da spoješ v šoli čez par let, ko pa veš. In če ti so šle, ki te več ne bo, bo zmera ostala tvoja muzika, a ni to lepo? A Guido, ne moj friend, ki trenira aikido, ampak čisto druge. Guido, ok, stop zdaj, ker več ne mora.